Vlada je na današnji seji potrdila besedilo sprememb zakona o tujcih. Sicer je morda uvodoma potrebno poudariti, da v tem trenutku so trenutne razmere v regiji stabilne, kar pa ne pomeni, da so mirne, torej aktivnosti še vedno aktivno potekajo. Kljub temu, da se Slovenija sooča z 100% povečanjem ilegalnih migracij in tudi 500% povečanjem prošenj za mednarodno zaščito, svoje naloge opravljamo uspešno, o čemer priča tudi zanemarljivo število ilegalnih prehodov v sosednje države, predvsem v Republiko Avstrijo. Dejstvo pa je, da je težko napovedati, kaj bo prinesla prihodnost. Migracije so tudi varnostno vprašanje, na to opozarjamo že od samega začetka, zlasti če so masovne, če so nenadzorovane. Po drugi strani se pa tudi premalo govori o potencialu, ki izhaja iz masovnih migracij v smislu zlorab azilnega sistema, kar pomeni, da se lahko v določenih izjemno zahtevnih okoliščinah jemlje mesto v azilnem sistemu tistim, ki jih dejansko legitimne okoliščine prisilijo v to, da iščejo mednarodno zaščito v Evropski uniji. Temeljno poslanstvo Ministrstva za notranje zadeve je zagotavljanje notranje varnosti, zato smo se dolžni pripraviti na morebitna tveganja v prihodnje in temu namenu dejansko služijo spremembe zakona o tujcih. Naj poudarim, da predlagamo ukrep, ki bo začasne narave in ki ga bomo uporabili samo v primeru, da bi se razmere spremenile do te mere, da bi ogrožale javni red in notranjo varnost. Predlog oziroma besedilo, ki je bilo potrjeno na vladi, je strokovno dodelano. Usklajevali smo se tudi z službo vlade za zakonodajo, kako tudi z Ministrstvom za pravosodje in se strinjamo, da zakon vsebuje vse tiste varovalke, ki so možne, da se vnesejo v tej situaciji v besedilo zakona. Sveda pa je sprejetje zakona, ki ga je danes vlada podprla, tudi stvar politične odločitve. Glede na to, da je zakon naravnan tudi v smeri, ki zagotavlja sistemsko pristopanje k vprašanju migracij, je potrebno poudariti, da zakon prinaša tudi novost, da se ustanavlja urad za migracije. To je izjemnega pomena, ker namreč migracije so izjemno zahtevne, izjemno kompleksen pojav, ki zahteva horizontalen pristop, torej aktivno participacijo vseh resorjev, saj se s tem zagotavlja tista ključna funkcija, ki je pomembna v odnosu do dejstva, da gre tudi za humanitarno vprašanje, torej vprašanje oskrbe in nastanitve različnih kategorij tujcev. Kar se tiče Ministrstva za notranje zadeve, seveda moramo storiti vse, kar je v naši moči, da tudi zaradi morebitnih masovnih migracij ne pride do poslabšanja varnostne slike v državi. Kot resna in odgovorna država si namreč ne moremo privoščiti, da bi na našem območju se zadrževalo večje število oseb, za katere nimamo ne nastanitvenih, ne kadrovskih, ne ostalih kapacitet za njihovo obravnavo. Kar pa seveda ne pomeni, da se Slovenija ne zaveda svojih odgovornosti, ne pomeni tudi, da ne podpiramo evropskih rešitev, vedno smo jih podpirali in tudi aktivno participirali pri snovanju teh rešitev. Treba pa je vedeti, da naša policija tudi opravlja izjemno zahtevno nalogo, to je varovanje zunanje šengenske meje, kar pomeni, da je potrebno zagotoviti nadzor nad to mejo, ker sicer v nasprotnem primeru bo ne samo ogroženo uresničevanje pravice do prostega pretoka v šengenskem območju, ampak bo to lahko imelo tudi usodne posledice za Slovenijo, ker bi lahko izpadli iz šengenskega prostora, kar bi pa potem imelo tudi multiplikativne učinke, tako na gospodarstvo kot tudi ostale vidike delovanja naše države. Skratka, temeljni razlog za sprejemanje zakona v tistem restriktivnem delu, torej razen urada za migracije, je v tem, da obstaja potreba po začasni in ozemeljsko omejeni prilagoditvi obravnavi tujcev v primeru, da se migracijske razmere tako spremenijo, da sta lahko ogrožena javni red in notranja varnost, ker ne nazadnje po drugi strani varovanje notranje varnosti oziroma zagotavljanje javnega reda je tudi ustavna naloga Republike Slovenije. Ocenjujemo, da gre za nujen ukrep, seveda pa ta ukrep ne bo osamljen, torej bo v povezavi z ostalimi ukrepi, tako organizacijskimi kot tehničnimi in drugimi varnostnimi ukrepi, namenjen takošnjemu zagotavljanju varnosti v primeru, da do te izjemne situacije pride. Ocenjujemo tudi, da gre za sorazmeren ukrep, ki ne učinkuje neposredno, vzpostavlja se samo zakonska podlaga za to, da vlada predlaga državnemu zboru, da ta odloči kot najvišji suveren v državi o uporabi tega ukrepa. Besedilo tudi temelji na
ustavno dopustnih izjemah, ki so tudi v obrazložitvi dobro zapisane, in temelji tudi na dejstvu oziroma odgovarja na ključno okoliščino, da je Republika Slovenija obdana z samimi državami članicami Evropske unije, torej z samimi varnimi državami, in v primeru, da mehanizmi na nivoju Evropske unije popustijo, seveda mora tudi Slovenija imeti nacionalne vzvode za to, da v primeru masovnih migracij preprečimo poslabšanje javnega reda in notranje varnosti oziroma da zagotovimo tista orodja, ki so nujna za učinkovito upravljanje z masovnim nedovoljenim priseljevanjem. Seveda pa je pomembno tudi to, da se pri predlogu zakona upošteva tudi dejstvo, da gre za nezakonite migracije, kar prinaša tudi svojstvena tveganja ob vseh teh omejitvah, ki so tudi v zakonu navedena, kar se tiče teritorialnosti, kar se tiče časovne omejitve in pa tudi kar se tiče ukinitve ukrepa, nenazadnje pa tudi je element samorefleksije, ker se določa tudi, da je vlada dolžna tudi določene inštitucije obveščati kot komisariat za begunce, da se v Sloveniji zadeve komplicirajo in da smo pač primorani poseči tudi po določenih restriktivnih ukrepih.